Danes je 8. marec, mednarodni dan žena. Prvič so ga praznovali leta 1911 v Avstriji na pobudo borke za ženske pravice Klare Cetkin, danes pa ga praznujejo v več kot 100 državah po vsem svetu. Praznik je imel pri nas v preteklosti večji pomen, ki ga je po osamosvojitvi Slovenije nekoliko izgubil, a vendar se je držal vse do danes. Nocojšnji poudarki so. Včeraj je občino Moravče obiskal minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Ta konec tedna so bile Trbovlje okrašene z rdečimi baloni. Občina Litija obnovila otroško igrišče na Majstrovi ulici. V okviru obiska vladne ekipe v osrednjeslovenski regiji se je včeraj na delovnem obisku v občini Moravče mudil minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Sprejel ga je župan dr. Milan Balažič sodelavci. O čem je tekla beseda, pa je po končanem sestanku povedal sam minister. V bistvu samo o eni točki, o srednji točki, to je voznica Moravče in gremo v to, da konc tega meseca bi bila potrjena strani različnih odločevalcev. Tale ideja glede dveh mostu, premostitvenih objektov in da potem dobi projekt svojo dinamiko in končno gradnjo. Jaz tukaj mislim, da ta projekt je dober, tako kot je zastavljen, da ga poznamo že desetletja, da pa potrebuje v naslednjih letih zlasti realizacijo. Dovolj je bilo govora samo o tomu, ampak treba zagotoviti, se pravi, novo dinamiko, končno projektiranje, umestitev in samo gradnjo. Ta trenutek je v bistvu na posebni komisiji, ali je ta projekt ekonomično pravičen ali ne. Jaz si želim, da ta komisija takoj odloči čim prej, do konca tega meseca, da ta projekt takšen, kot ga poznamo sedaj, upravičen. Ja, rad bi izrazil veliko zadovoljstvo in veselje nad obiskom ministra za infrastrukturo gospoda Jerneja Vrtovca. Imeli smo tehne pogovore in glavna točka je bila seveda izgradnja obvoznice okrog Moravč, mimo Moravč. Dobili smo strani ministra zagotovila, da je temu projektu zelo naklonjen, tako da v tem mesecu gre skozi ključen del procedure in potem se začne obvoznica mimo Moravč umeščati v državni proračun. Občina bo pa seveda pomagala pri izvedbi tega projekta, kajti to je državni projekt, to je projekt, ki ga bo tudi plačala država, na nas pa je, da državi pomagamo, da se izvede čim prej. Radi bi končno zaokrožili ta projekt, ki ima sivo brado, pol stoletja in mislim, da je res nastopil čas, da je volja tako na strani države kot občine in ostalih dejavnikov, da stopimo skupaj in da zgradimo to zelo pomembno obvoznico. Jaz mislim, da je apsolutno ne samo možnost, ampak pravzaprav zahteva, da se v tem letu tudi z novo vlado, kakršnakoli že bo, pogovarjamo naprej in da začnemo čim prej z odkupom zemljišč, da torej pripravimo vse pogoje, potem pa seveda tudi začnejo zemeljska dela. Namreč gre preprosto za to, da je promet skozi Moravče v zadnjih letih postal neznosno gost, da so torej tudi v Moravčah tiste ure, ko je pravzaprav promet skoraj kot stoječ in želimo, da se ta center mesta, ki ima svojo zgodovinsko veljavo in vrednost trško jedro ohrani, da ga potem tudi obnovimo. Predvsem pa nam je do tega, da zavarujemo otroke, kajti center Moravč, kjer gre za veliko šolo, dva vrtca, je poln otrok in ko se kotalijo težki kamioni čez ta center, nam ni lahko pri srcu, kajti vemo, zavedamo se ogrožanja mladih življenj in nočemo, da bi se kako zgodilo. Zato toliko bolj strajamo na temu, da skratka se projekt čim prej izvede in da končno potem, bomo rekli, pripravimo mažoretke, da zaplešajo o potvoritvi, da že vadijo ples za otvoritev te nove velike pridobitve, ki bo na novo začela pisati zgodovino v Moravški dolini. Minuli konec tedna so bile Trbovlje okrašene z rdečimi baloni.
Ti so viseli po javnih ustanovah, na nekaterih ulicah in javnih mestih, na šolskih in otroških igriščih, pa tudi po nekaterih stanovanjskih objektih. Prav tako so bili z njimi ponekod porisani pločniki. Pripravili so razstavo osnovnošolcev šol Tončke Čeč, narodnega heroja Rajka in dr. Slavka Gruma ter otrok vrtca Trbovlje v Delavskem domu in v knjižnici Toneta Seliškarja v Trbovljah. Društvo Trbovlje Novo medijsko mesto je v namen osveščanja šop rdečih balonov v roko dalo tudi najvišjemu Trboveljčanu, kipov rudarskega junaka Prometeja na Ostrem vrhu. V bistvu je s temi pohodi začel Zavod 13 iz Maribora, neprofitna organizacija. In leta 2018 smo se tudi v Trbovljah pridružili tej akciji. Gre za pohod ob mednarodnem dnevu redkih bolezni. Hkrati, ko opozarjamo na redke bolezni, pa v bistvu opozarjamo tudi na vse otroke s posebnimi potrebami in na njihovo vključenost v družbo. Letos so se pohoda udeležile v bistvu vse osnovne šole v Trbovljah, hkrati tudi osnovna šola iz Hrastnika in pa osnovna šola dr. Slavka Gruma iz Zagorja, potem VDC Zasavje, potem knjižnica Toneta Seliškarja, Delavski dom Trbovlje, vrtec Trbovlje, dom upokojencev Franc Salamon. V bistvu je šlo zato, ker letos ni bilo pohoda, ker so v bistvu, prepozno sprostili vse, kar se tiče epidemije COVID-a. Tako da pohoda kot takega nismo organizirali v takšni obliki kot ponavadi. Smo se pa odločili, da bi v bistvu vseeno lahko v mehurčkih odšli na pohode v vrtcih pa šolah in pa tudi pač posamezniki. V ta namen smo potem označili naredili te talne označbe po tleh in sicer tam, kjer je pohod običajno izveden. Potem smo pozivali starše in pa otroke, pa tudi tako posameznike, da so se v petek in v soboto oblekli v rdečo barvo, ki ponazarja v bistvu rdeče balone, barva pa pomeni upanje in sprejemanje. No. Odziv je bil letos izreden. V bistvu so že ljudje malo navajeni teh pohodov, ki smo jih imeli prej. Nekako se mi pa zdi, da smo letos vsi potrebovali to, no? da je po tej dveletni epidemiji COVID-a Trbovlje kar nekako zaživelo v rdeči barvi. Nekako se mi zdi, da letos je bilo tako tak wow efekt vsega tega, no? Ljudje so bili navdušeni, tako da bomo neki stvari od letos definitivno obdržali, v smislu, da bi na petek, ko so učenci v šolah in pa otroci v vrtcu, da bi imeli te pohode v okviru vrtcev in šol. Na soboto pa recimo klasičen pohod, tako kot smo bili vajeni prejšnje leto. Knjižnica Trbovlje je ob tem dogodku pripravila tudi pravljično urico, o kateri pa boste lahko več izvedeli v petkovih novicah na ETV. Občina Litija je pred kratkim povsem obnovila otroško igrišče na Majstrovi ulici na Rozmanovem trgu. Poleg obnove je kupila tudi dve novi igrali, česar so se razveselili najmlajši, ki jih je v tej soseski veliko in je zato vsaka pridobitev več kot dobrodošla. Občina Litija ima kar nekaj lokacij, kjer so pravzaprav otroška igrišča v samem mestu, pa tudi zunaj mesta, se pravi v krajevnih središčih. No in tako postopoma pravzaprav obnavljamo, zamenjujemo posamezna igrala, kajti pravzaprav zob časa tudi naredi svoje. Tukaj na Majstrovi ulici je bilo to igrišče, bom rekla, kar precej dolgo časa neurejeno in zato pač tudi potem neprijazno, da bi za obiskovalce, za mlade obiskovalce. Tako da smo se potem odločili, da ga pravzaprav generalno obnovimo, zamenjamo igrala, dokupili nekaj novih igral, nekaj že v lanskem letu, nekaj v letošnjem letu, tako da mislim, da bo tudi to igrišče, glede na to, da je tudi v tej stanovanjski soseski bolj zanimivo za mlade obiskovalce. Moram reči, da so igrala za otroška igrišča kar precej draga, glede na to, da morajo imeti pač določene varnostne certifikate. Tukaj recimo to zadnje igralo, ki smo ga postavili, je bilo cirka 8000 evrov.
druga pač manjša, so manjše vrednosti, ampak skupaj celotna ureditev je bila pa 20 tisoč evrov celotnega igrišča. Seveda so sredstva iz pač lastnih virov, se pravi lastna proračunska sredstva občine Litija. Ja, v letošnjem letu nameravamo prav v tej soseski na Rozmanovem trgu urediti še odbojkarsko igrišče, se pravi ne otroško, ampak odbojkarsko za malo večjo mladino, tu bo tam na cesti ob cesti komandanta Staneta in pa na Savi, kjer imamo tudi že površino, ki smo jo pravzaprav dobili v brezplačno od države, tam ob železniških tirih oziroma v neposrednji bližini šole in bomo pač tudi tam površine uredili za najmlajše. Vojna v Ukrajini je trenutno najbolj odmevna tema po celem svetu. V zadnjem času dnevno slišimo, kako se razmere med Ukrajino in Rusijo slabšajo, poslušamo o napadih na ukrajinska mesta, posledično pa tudi o stiskah tamkajšnjega prebivalstva. Pretekli teden so tako v vseh zasavskih občinah pričeli z zbiranjem pomoči Ukrajini. Organizacija poteka prek občinskih štabov civilne zaščite, ki jih koordinira regijski štab. Mi smo o zbiranju pomoči povprašali na Zagorski občini, obiskali pa smo tudi tamkajšnje zbirališče. V občini Zagorje ob Savi smo se odločili, da dodamo kamenček v mozaik vsej pomoči, ki iz Slovenije odhaja v Ukrajino v teh dneh in tednu. Odločili smo se, da bomo dali podarek na otroke, zato bomo poslali predvsem zdravila, vitamine, mleko v prahu, zagorski med, zvezke, barvice in tako naprej. Sicer pa lahko vso pomoč dodajo občanke in občani oddajajo vsak dan, vsak delovnik med 12. in 18. uro in pa ob sobotah med 8. in 12. uro in sicer na parkirišču pred PGD Zagorje mesto oziroma ob gasilski zvezi, torej ob domu Elo po domačem. So kakšne stvari, ki jih ne sprejemate? Tako kot v skladu z dopisom oziroma obvestilom uprave za zaščito in reševanje, tudi mi ne zbiramo torej vseh tistih navedenih pravzaprav stvari, ki jih lahko občanke in občani vidijo na zagorje.si, torej na naši spletni strani. Pa je še obstaja še kakšna druga oblika pomoči? Obstaja pomoč, to je določeni društvo, imamo TR. To pomeni, da Rdeči križ Slovenije je že takoj odprl TR in vsa območna združenja smo priključena na ta tekoči račun. In pa moram povedati tudi, da so Rdeči križ Slovenije takoj poslali 10 tisoč evrov za prvo pomoč in nadaljujemo s to pomočjo. Kakšni so bili odzivi? Lejte, drugi dan je, ljudje se odzivajo, Zagorje je itak znano, da ljudem pomagamo, tako da upamo na najboljše in pričakujemo pač pomoč Zagorjanov. Od ponedeljka naprej je po sklepu vlade odpravljeno obvezno nošenje mask v vseh osnovnih in srednjih šolah ter na fakultetah. Zagotovo gre za ukrep, ki vrača življenje na stare tirnice, saj bo tako v šolah delo in življenje tako, kot pred samo korona krizo. Obiskali smo osnovno šolo Gradec in ravnatelja vprašali, ali so te sprostitve veseli. Pričakovali smo ga zelo težko in je danes, tudi zdaj, ker sem bil na okrog po hodnikih, po učilnicah, tudi učenci priznavajo, da je kar čuden občutek, kar nismo nekako navajeni več brez mask shajati. Ampak mislim, da se bomo na bolj se človek zelo hitro navati in tudi mi se bomo. Ja, zaenkrat maske niso več obvezne. Poskušamo se tam, kjer je možno še držati tudi kakšnih mehurčkov, čeprav tudi tule se stvari precej sproščajo. Jaz upam, da se počasi vračamo v novo normalnost, bodo pa zagotovo zdaj prihodni dnevi in tedni pokazali, koliko se lahko res sprostimo, a je to zdaj tako, da bomo počasi se vračali v to staro normalno saj do jeseni ali bo treba biti še kaj previden. Vidim tudi, da nekateri sodelavci še uporabljajo maske, predvsem zaradi lastne zaščite, pa zaščite svojih bližnjih. Tudi na nekaterih učencih, sicer zelo redkih, ampak pri nekaterih sem videl, da masko še uporabljajo. Tako da najbrž bo zdaj na vsakem posamezniku, da ščiti sebe in ščiti svoje bližnje. Osebno stavko podpiram. Mene sicer nihče ni nič vprašal, glasovali so zaposleni, ostali zaposleni. Pri nas na šoli je prišlo do takšne situacije, da stavka ni bila izglasovana in v sredo imamo normalen pouk po letnem delovnem načrtu. Glasovalo je manj kot polovica, glasovanja se je udeležil manj kot polovica zaposlenih,
in zaradi tega stavka ni bila glasovana. Glasovalo je sicer 52 zaposlenih, od 113, 45 jih je bilo za in 7 jih je bilo proti. Ampak premalo pa, da bi bila stavka izglasovana, tako da smo zdaj v tem okolju, mislim, da je edina osnovna šola, kjer stavka ne bo potekala in bomo imeli pouk. V petek je župan občine Moravče dr. Milan Balažic na zgradbi zdravstvenega doma Moravče odkril spominsko tablo ob 250-letnici zdravstvene službe v Moravčah. V svojem nagovoru je povedal, da zgodovinski viri pričajo, da je bila v Moravčah leta 1772 ustanovljena edina podeželska zdravstvena služba na Krajnskem. Glede na to, da so bili na Moravškem takrat še aktivni rudniki, si je svoje zdravniško poslanstvo za grajsko gospodo, rudarje in svobodne kmete tot našel zdravnik kirurg Šapčič. Skupaj z ženo Jožefo sta med leti 1772 in 1805 vodila zdravstveni dom in zdravila ljudstvo. Poleg njiju je ranocelik Jakob Zalokar organiziral posebno zdravstveno komisijo in tako dobro so, da so ga posnemali tudi v Ljubljani in širše, kot na primer v Avstriji. Župan je poudaril, da je vesel, ker se visoka obletnica iz znamenite moravške zgodovine praznuje delovno. Zdravstveni dom je sredi prenove, ki ga bo posodobila in omogočila odprtje še ene splošne ambulante. Odkritja so se udeležili župan dr. Milan Balažic, direktorica zdravstvenega doma Domžale, magister Renata Raja Pakse, podžupan Marko Kladnik, občinski svetniki občine Moravče in dijakon Janez Pavel Šuštar. Občina Trbovlje sporoča, da dela v sklopu krožišča urgenca napredujejo po načrtih in s tem tednom prehajajo v naslednjo gradbeno fazo. Zaradi narave del bo zato od danes potekala polovična zapora regionalne ceste. Promet bo na tem odseku semaforiziran in bo potekal izmenično enosmerno. Zahvaljujejo se vam za razumevanje v času izvajanja investicije. In še novica čisto za konec. Včeraj je napovedana podražitev naftnih derivatov povzročila izjemno gnečo na bencinskih servisih. Kolone čakajočih vozil so ponekod povsem ohromile promet mimo črpalk, po večini zasavskih črpalk pa je celo zmanjkalo goriva in le upamo lahko, da v takšnih prizorov v bodoče čim manj. To je vse, kar smo vam pripravili v nocojšnjih novicah. Hvala za pozornost in nasvidenje.